Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Danes v našem studiju gostimo Zlatka Gaborja, trenerja nogometne šole Mura. Zlatko Gabor, pozdravljeni. Pozdravljeni. Jesenski del prvenstva je za vami. Mura je s 30 osvojenimi točkami osvojila tretje mesto, točko za Beltinci, dve točki za Nafto. Kakšna je vaša ocena tega dela, prvega dela prvenstva? Seveda, najprej še enkrat lepo zdrav. Mojih pet tekem v Muri moram oceniti pozitivno. Gol razlika 22 dali, 3 dobili, 15 točk, tako da zares moram biti zadovoljen. Nekje sedaj, če so že nasprotniki kiksali, smo prišli blizu in smo veliki kandidat za prvo mesto naslednje pol sezone. Spomnim se, ko so prvič govorila po tekmi s Hotizdo, ste dejali, da želite vse zmage do konca prvenstva. Sedaj po petih odigranih krogih, ko igralce nekoliko bolje poznate. Kakšne so možnosti za tovrsten scenarij? Glejte, bilo je težko. Seveda, ni bilo dobro, če so me pripeljali. Z mojimi izkušnjami seveda in z mojim delom, katerega se ne bojim, sem si zadal vseh pet zmag, ampak v slačilnici, tam z igralci smo se zmenili, da gremo v tekmo in moram priznati, da so igralci dojeli, da so, kak bi rekel, se zavedali situacije, kjera je bila pred mano in tako da teh pet tekem so po mojem mišljenju najbolj zaslužni igralci. Kako ste uspeli igralce dvigniti? Mura je namreč pod vašim vodstvom prvič uspela zaostanek pretvoriti v zmago. Prišla je tudi prva pomembna zmaga v Odrancih. Kako pomembna je bila sploh ta zmaga tam? Glejte, šli smo, kot še enkrat pravim, iz tekme v tekmo. Situacija ni bila dobra. Ko sem prišel v klub, seveda nihče v klubu od igralcev vodstva, bivšega trenerja, ni vedel, kaj je tisti glavni razlog za slabe igre Mure. Seveda opet moram povdariti, da po treh treningih sem videl, kaj je narobe. Tale samozavest igralcu je zelo padla, ampak tisti pritisk so si igralci sami naredili in sem skozi določene število treningov mogoče na drugi način uspel igralce dvigniti. Tako da prve tri tekme smo skoraj, moram povedati, da smo dobili na silo. Potem so prišli tile Odranci. Za Odrance smo se pripravljali skoraj 3 tedne. In takrat smo zares odigrali vrhunsko, dobro tekmo, z dosti napakami še, ampak sem zadovoljen z zmago. Z tisto zmago smo se priključili vrhu. Zadnja leta ste sicer uspešno vodili ekipo Veržeja, ki letos igra nekoliko slabše. Me pa zanima, kaj je bilo odločilno, da ste se odločili priti v Muro oziroma prevzeti ta izziv? Glejte, 4 leta v Veržeju, lepa zgodba za mene, velik uspeh Veržeja in upam, da bo Veržej ostal v drugi ligi, drugo leto, derbi z Muro. In glejte, bili smo skoraj 3 ure z vodilnimi ljudmi Mure na sestanku, razgovori, to je čez noč je tole prišlo in tile ljudje v Muri moram reči, da so zelo pozitivni, hočejo uspeh, imajo vizijo, kar se tudi ujema z mojo vizijo in ne dvomim, da ne bo uspeha. Ta ekipa, ki jo ima Mura trenutno, so kateri igralci, ki so po vašem mnenju v tej fazi dobri morda samo za tretjo ligo oziroma je to njihov maksimum? Sedaj o imenih ne bi, ampak ni bilo dobro pred mano. Kaj je bil vzrok, ne bi razglabljali seveda o tem. Mi smo uspeli teh 5 tekem dobiti. Za mene so vsi ti igralci, ki so v klubu, dobri igralci. Seveda, rabimo na določenih mestih, da zložimo tiste kockice, ki še rabimo za drugo ligo in da ne bi potem zopet pred vrati druge lige pripeljali 5 ali 6 igralcev in to je brez veze. Tako da sedaj bomo probali narediti eno selekcijo, ampak ne bo dosti odhodov ali kaj takšnega prihodov.
Seveda samo tiste kockice, kaj bomo rabili, pripeljamo. Sami ste začeli sedaj, načeli temo o prihodih. Ne vem, če lahko potredite ali ne, pač v zadnjem času se je omenjalo ime Nina Kauterja kot možnega kandidata za Muro. Igralca s kakšnimi karakteristikami bi si dejansko sami želeli pred nadaljevanjem prvenstva? Nino Kauter je seveda dober igralec, trenutno igra v Avstriji, pri meni je bil v Ržeju, seveda bi ga rabili. Če bomo uspeli ali ne, bomo videli še, razgovori so, lahko potrdim, ampak bomo videli. Kar se tiče igralcev za drugo ligo, seveda prvo tukaj v tem delu Pomurja, v tem delu edini jaz, ki sem zadnje 4 leta treniral drugo ligo, vem, kaj rabi druga liga, to je seveda pristop pravi, delo na treningu, karakter igralca, seveda disciplina in seveda agresija, skok, duel, to sodi zraven, ne. Če pa še veš igrati, pa si zelo dober. Ne. Tako da nekaj glede tega moramo iskati, karakter je najbolj biten, pa seveda delo na treningu. Mura je, kot sem sam gledal, je Mura na vaših 5 tekmah precej bolje in učinkovite je igrala v drugih polčasih. Se pravi, Mura se dviga v drugem delu. Je tudi to ena izmed odlik te ekipe? Mogoče, kajti šli smo, vsako tekmo smo šli zelo pažljivo. Kajti zelo slaba situacija je, če prejmeš gol, ali pa če povedeš, je druga situacija. Tako da smo imeli probleme z križevci, drugi polčas smo jo deklasirali, smo zamenjali malo sistem, igralci so se odzvali pozitivno. V odranci smo imeli v enem delu tekme probleme, ampak vse, kar smo težili posest žoge na igrišču, da bi bila v naši koristi, potem agresija in seveda zadetke, kjer smo dosegali, ne vem, če se vi spomnite, dosegali smo skoraj vse zadetke v 16-metrskem prostoru. Večino zadetkov. To smo tudi trenirali, to smo tudi dosegli, tako da še ogromno šans je bilo, ampak sem glede tega zadovoljen. Kaj je po vašem mnenju, kje so rezerve še v tej ekipi? Zagotovo ni to, kar bi si sami na koncu še želeli. Glejte, rezerve, dosti rezerv. To, kar sem videl, ogromno rezerv pri teh igralci. 14-15 igralcev za mene vrhunski. Seveda moramo še po teh pripravah narediti neka testiranja, ker seveda ne poznam jih tako dobro. Ampak to, kar sem videl, želja, volja, pristop na treningu, ni bojazni. Kar nekaj igralcev s prvoligaškimi izkušnjami? To je dejansko točno in tudi v druge ligi so odigrali tekme. Povprečje je mlada ekipa, k temu težimo v klubu vsi, da bi čim več domačih igralo. Seveda, prihodi bodo za odkje, ne vem še točno. Ampak dogovarjamo se, tako da bo Mura štartala drugo pol sezono spomladanski del na prvo mesto. Prvo mesto trenutno drži Nafta. Verjetno bosta Nafta in Beltinci glavni kandidat za drugo mesto. Je Nafta nevarnejša od Beltincev ali so lahko tudi Beltinci zelo nevarni? Za mene obe ekipi dobre. Zato so tudi na vrhu. Mura, če bi doma premagala tiste določene nasprotnike. Seveda, Mura je doma izgubila 8 točk, kar je nepojemljivo preveč. In seveda, prišlo je do tega, potem teh sprememb. Sedaj smo blizu. Jaz sem že izjavil v časopisu, da je Mura drugoligaš in to bomo tudi naredili. Se pravi, če se za konec dotakneva še druge polovice prvenstva, cilj je druga liga, še kakšen dodaten cilj. Kaj bi želeli sporočiti navijačem? Glejte, navijačem moram sporočiti, da bodo, upam, vsi igralci v klubu, ljudje, okrog kluba, navijači, uživali v tej zgodbi, uvrstite v drugo ligo. Dali bomo vse od sebe, seveda problem je lahko poškodbe, ampak imamo široki kader, tako da ne vidim razloga, da ne bi bilo tako, kot je začrtano v klubu. In ti ljudje, ki to vodijo, nenormalno pozitivna energija, pozitivne stvari, tako da to me je navdušilo najbolj
igralci na treningu, seveda pridni. Če pa udarim, še ko sem prišel, je bilo 6 igralcev poškodovani, sedaj nobeden, tako da je vse gre na dobro, na boljše. Zlatko Gabor, hvala za obisk v našem studiu in srečno v drugem delu prvenstva. Hvala lepa. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vam pa hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.